Živjo, da pomaham s temle. Tole je en paketek od Jessie in sicer za rojstni dan. Sicer smo zdaj junija, jaz sem avgusta rojstni dan, ampak Jessie rekla, da me bo kar prej presenetla, zato ker hoče, da sem na kolesu varen. Tako da uganjte, kaj je tukaj le noter. Taran, evo jo, kolesarska lučka, oziroma tako rekel, zelo pametna kolesarska lučka Garmin Varia. Tisti, ki kolesarte, veste, kaj to, tisti, ki ne, pa ste zihar že kdaj videli kakšnega kolesarja, ki mu nažiga takole, puf, oziroma, ki mu iz kolesa se pravi tako močno svet utripa lučka, no, to je tale. Premaga še sonce po svetilnosti. Tudi, če se v bistvu pred soncu peljete, vi vidite to lučko. Gre se pa za to, ceste so skozi bolj nevarne in treba je biti viden. Tako da, evo, jaz sem pred parimi dnevi v bistvu kupil tole lučko v Hoferju. Čisto v redu zadeva, ampak od viška ne boli, sploh, ko gre za varnost. Tako da, hvala, Messi. Zdaj moram pa to bom dal na gorca, ker se v bistvu ne vozim toliko po cesti, to bom dal pa na cestno kolo. Evo jo, to je to. Jaz ne imam nafilan ali ne. Bom držati. Ni, v glavnem. Tako da več o tem, ki jo bom nafilal. No, zdaj pa dajmo na kolo. Takole to zgleda, zdaj še ni nafilana, še ne more utripati, tako da jaz se grem na šemt iz srajce v kolesarske oblečila, tocaj bom dal filati, pa bomo še povezal, se pravi, kje imam, z uro. Števca nimam, tako da, ampak se poveže tudi na uro. Tako da, evo, danes jo bom že testiral. Sem že malo bolj kolesarsko oblečen, ne? Evo jo. Da lepa nafilana. A? Lepo sveti. Malo manj. Malo tripa. Bum, bum. Evo, to je to. Zdaj bom pa varen na cesti. Pa naredim kakšen video. Evo, bom danes večer naredil. Da boste videli, koliko to dejansko svet. Takole, jaz sem glih iz vožnje, sem mi lese že malo posušile. In evo, ratal mi je povezati, tako da dam, se pravi, šel sem pod sensors in potem, mislim, da lights in je našel. Tako da evo, klik, da vidimo. Connected. Evo ga. Varja Timotej. To je to. Se pravi, ko bom prižgal uro, moram prižgati seveda še varjo in bo potem povezan. In ko se grem pelat, mi bo tudi kazal na uri. Se pravi, oddaljenost oziroma, da se mi en avto približuje in podobno. Tako, ker sem obljubil, bom pa še nagar danes večer, bom Jessie prosil, da gre en krog, ona z avtom, jaz z lučko, da me malo posname, da bote videli, koliko to dejansko svet. Tako da, evo, korak več
na področju varnosti. Še vedno pa smo najbolj odvisni sami od sebe. Takole, evo, je noč, ne, to smo čakali, ura je 10:30 večer. In da testiramo vario. Že grem? In, se že kaj sveti? No, če takole, da zdaj ne štijem do tripa. Ja, da se grem pa jaz malo zapelat, pa da vidimo, koliko bom videl. Ne, si bo pa za tabo laufala, ne? Oh. Vem, da sem videl. O, oh, ja. Mislim, da sem tole kar dobro kupila. No, sprednja je pa iz Hoferja. A ne, sprednja je pa iz Hoferja. No, sprednja je pa Hofer, ampak kaj kaj fali. No, kar posnem tam, ne, kako svet, ne. Wow, cela 2 metra. Imamo eno močnejšo, ampak je čisto vedno, ali. Ja, se. Najbolje je pomembno, da te zadnji vidijo, ne? Ja, to pa se, a? Ja. V bistvu, ko se oddaljuješ, sploh ne ve, da se oddaljuješ. Tako je. Da pa se sploh ne, ne ve, da ti mene snemaš. Bo.